Gledate oddajo Klepet ob kavi. Hvaležno pozdravljeni, danes imam gostjo z najlepšim imenom na tem svetu. Gaja Prestor je v naši družbi. Pozdravljena, dobrodošla. Živjo, me veseli. Zdaj, Gaja je duša mame zemlje, našega planeta. Kako si sama povezana kaj z naravo? Ja, jaz bi lahko rekla, da v zadnjem letu dveh kar dost bolj, kot sem bila včasih. Včasih mi je bilo prav smotan hoditi na sprehode pa v hribe. Zdaj imam to ful rada. Oziroma res mi pomaga, kadar grem recimo sama na sprehod, da grem v gost, sploh kadar grem domov, ko sem drugač bolj iz vasi doma. Mi res pomaga, da grem recimo v gost malo umiriti misli. In se mi zdi, da tudi sama sem dost tako spiritualna oseba postala v zadnjem času in res mi ful pomeni. Mislim, imam feeling, da sem res kar dost povezana z naravo. Wow, lepo. Gaja, ko prideš na podeželje iz mesta, kjer imaš zdaj novo oddajo na planetu, pa pevka si imaš, krasne videospote, si res dama, prepoznavna, slavna dejansko. Kako te sprejemajo na podeželju? Je zdaj kje drugač, te drugač gledajo? V bistvu jaz bi tako rekla, jaz prihajam drugače iz Radeč, to je v bistvu ni glih podeželje, ampak je tako malo manjše mesto. In vse veste, kako je pač v manjših mestih, a ne vedno, ko mečkaj izstopaš oziroma si malo drugačen od njega povprečja, te lahko zelo veliko ljudi malo po strani gleda. Tako da nekatera v bistvu ena pešica ljudi me je itak vedno sprejemala, me je vedno podpirala. Tudi zdaj recimo, ko pridem domov, so ful veseli, ko pridem, moje starše sprašujejo, kaj kaj počnem. Tista pešica, ko pa pač in gre mogoče v nos, da si želim biti malo drugačna pa uspešna, tisti mi pa pač nikoli ne bojo glih obrajtali, ali kako rekel. In tiste rada srečaš v domačem kraju, pa si misliš, seveda. Look at me now! Tako, ne, jaz sem vedno tako rekla, da vedno sem prijazna do vseh. Jaz si ne znam, niti ne znam biti nekako zamirljiva ali pa nesramna in tudi tistim, ki ne vem, mene marajo najbolj, jaz se jim pač lepo nasmejem, sem prijazna in tudi njim želim pač vse najboljše. No. Verjamem vase je naslov ene skladbe, za katero si tudi posnela zelo zanimiv videospot. Dajte si ga pogledati. Verjamem vase, to si izhajala dejansko iz sebe. Kako si? A si v tem smislu, kakor vi ne rabite verjeti vame, jaz dost verjamem vase? Ali, zakaj si se odločila za to? V bistvu letos mogoče spet malo drugače gledam na to pesem kot lani, ko je dejansko prišla ven oziroma ko smo jo pisali, ker sem ugotovila, da če nimaš okoli sebe ljudi, ki te podpirajo in tudi verjamejo vate, ti bo zelo težko toliko uspel, kot si v bistvu želiš. Ne? Tako da v bistvu, če si ti individualist, rabeš vse eno res veliko skupino prijateljev in družine, ki dejansko stojijo za tabo, da lahko potem uspeš. Pesem sama pa govori o tem, v bistvu že prvi stavek v pesmi, ko prvič stala sem pred ljudmi, rekli so mi, kar najbolj boli, da le skica sem za njihov okvir. V bistvu bila sem na dost nekih šovih, kot so recimo Slovenija ima talent in neki razni talenti in so mi vsi vedno govorili, da nisem nič posebenega, oziroma, da sem pač nekaj tam, da hočem šteleti malo ven iz povprečja, ampak da vse ni to, kar oni iščejo. Ne? In da so v bistvu mi govorili, da sem samo skica, kar si želijo oni videti pač v okvirju. Ne? In jaz sem pa še vedno pač verjela v to, da imam tisto nekaj, kar bi rada pokazala in delila z ljudmi. In tako je v bistvu tudi nastala ta pesem. No? Da v bistvu iz tega največjega nekega težkega momenta, ki sem ga mogoče doživela na tistem odru, sem dejansko dobila vso moč, v bistvu največ moči, da sem dejansko potem začela neko svojo pot in še toliko bolj verjela v to, da mi pač lahko uspe. Wow. Kako si s samo raziskovanjem? Raziskuješ sama sebe, pa ne v smislu, kjera senčka ti najbolj paše, pa kakšna frizurca, pa tako. V smislu raziskovanja nekih notranjih globin. Zdaj sama si omenila, da si tako malo bolj tudi spiritualna, pa to. V bistvu ugotovila sem, koliko mi res pomeni čas sama zase. Glih zdaj v zadnjih mesecih, ko imam toliko enih obveznosti, si komi da vzamem kakšen dan oziroma kakšno uro v tednu, da mečkan zadiham in si dam dejansko 5 minut, da grem mečkan v to introspekcijo, da sem mečkan, ok, kaj se pa zdaj dogaja z mano. Tako da danes si bom vzela točno eno uro, da bom se mečkan umirila, si me dobro spomnila na to. Drugač pa ja, res čas zase, v bistvu takrat, ko so bile še recimo odprte, ne vem, pred korono, a ne, sem si res vzela recimo parkrat na teden ta nek svoj ritual, da sem šla v savno in jaz sem v savno obožujem, zato ker se res
telo se mi čist sprosti in se mi v bistvu posledično tudi um sprosti. Zelo rada tudi meditiram, zdaj sicer malo premalo, kolikor bi lahko, ampak tudi meditacija mi zelo pomaga, da v bistvu nisem toliko anksiozna, da nisem toliko spet stressed out, kolikor recimo sem, ko se včasih zjutraj zbudim. Kakšen način, tehniko meditacije pa imaš? Jaz imam najrajši v bistvu te neke malo krajše meditacije, recimo tam 10-15 minut. Se pravi vodene meditacije? Ja, vodene, ja. V bistvu ful mi je, ni mi fajn, da recimo skozi govori, da te nek glas vodi, ampak ti za ti v bistvu začetek, to za to dihanje mečkam pomaga, pol ti v bistvu te nekako popeli na ta val, potem da je spet malo sem glasba in probam sam jaz na čim manj stvari študirati in pol da te v bistvu še nekako popeli nazaj v ta telo. Ja, vabljena, da prideš enkrat k nam na vikend za dušo, ki je namenjen dejansko meditaciji oziroma meditacijski vikend. Hudo, z veseljem, je. A, ja, pridem, ja, ja, super. Ja. Tele karte si rekla, da poznaš? Resnica ali izziv? Ja. Aha, ok. A, si pripravljena eno povlečiti? Ja, lahko. Ok. Evo, najprej jih, ne, najprej jih počistiva. Evo. Kaj boš zbrala, resnica ali izziv? Eno resnico pa en izziv, prav? Ja, ok, velja. Ok, velja. Evo, izvoli. Dobro, upala. Evo ga. Ok, resnico, prvo. Okay. Ja, okay. Izvoli. Meniš, da je brezpogojna ljubezen mit ali resnica? V katerem odnosu je brezpogojna ljubezen možna? To je zelo zanimivo vprašanje, ker v bistvu o tem smo se gli z mojim partnerjem doskrat že pogovarjala v najnem odnosu. Brezpogojna ljubezen se mi zdi, da je neka ta osnovna stvar, za katero smo dejansko ljudje prišli na svet. Brezpogojna ljubezen do življenja, brezpogojna ljubezen do ljudi, do samega sebe. Ne? In če se recimo zdaj res osredotočim na ta nek partnerski odnos, v bistvu jaz vidim brezpogojno ljubezen tako, da v bistvu človeka tudi komu parkrat spodleti oziroma če kaj, kako bi rekla, če naredi kaj nepričakovanega kdaj oziroma če te kdaj prizadane, da še vse en, probaš nekako videti neke tistega pravega njega v tem, ne. In recimo tudi, če se karkoli zalomi, da človeka poskušaš nekako poslušati, da probaš ljubiti v bistvu vse neke, ne bi rekla, slabe strani njegove, ampak vse tiste njegove šibkosti, ki jih ima, ne. To je zame neka brezpogojna ljubezen. Tako kot pa pač, kot sem že preomenila, brezpogojna ljubezen do sebe, da se podpuščaš, če se kdaj zmotoš, da ko te kdaj spodleti, da pač si rečeš, ok, naredila sem napako, ampak še vse en, imam to in lahko grem dalje, ne. Torej, si v brezpogojnem odnosu sama sabo? Sem. Si? Si odpuščam, sem zelo stroga do sebe, ampak še vse en, mislim, imam še veliko dela za narediti na tem področju, ampak se mi zdi, da mi gre vsak dan boljš. Wow, Gaja, wow, si pravi navdih, ker ženske se mi zdi, da res nimamo poštiman to. Mislim, skozi si pogojujemo, ne? Se bom imela bolj rada, ko bom imela, ne vem, 5 kil manj, ko bom naredila to, ono, tretje, ne? Se tudi sama se recimo s tem ful borima, ne? Zdaj, ker jaz sem res zelo kritična sama do sebe in zelo velik perfekcionist, zaradi tega, ker sem skozi pred kamerami, vsi me morajo skozi videti v neki najlepši luči, a ne? In da tudi jaz pač sama se po tistih nekih malo slabših dnevih, sploh zdaj v tem koronskem času, da si dejansko dovolim biti malo slabe volje, pa malo bolj ne najboljša verzija sebe, da je tudi to ok, a ne? Da je to ok. Ja. Preden objaviš sliko na Instagramu, kjer imaš wow veliko sledilcev, a koliko fotk narediš, preden da jo dejansko objaviš? ful odvisno. Včasih mi naredim, porabim, jaz da včasih porabim res ene 5 minut za fotko pravo, včasih pa 2 sekundi. Mislim, res, nisem ena izmed teh, ki porabi recimo cel dan planiranja za eno objavo ali fotko, tako da v bistvu jaz res, tisti, ko me poznajo, pa me slikajo, vejo, da sem zelo hitro zadovoljna in da ne kompliciram preveč. Bravo, ženska, ki ne komplicira. Ja. Moški bi ti rekla, da si samo rok. Evo, zdaj pa še izziv, a ne? Ok. Ja. Tole. Upam, da bo tak, ki bo izvedljiv glede na ukrepe. Aha, ja. Okay. Ja, to bo izvedljivo. Najdi zanimiv recept in speci zdrave piškote ali kolač te razveseli sodelavce. To bom pa definitivno naredila in to sem že včeraj Super. Naredila. Evo, spoštovani sodelavci Planeta TV, klepet ob kavi se zahvalite. Tako je, evo, bom danes bom nekaj naredila. Boš nekaj naredila. Ja. Kaj pa sicer, kako si s prehrano? Bi rekla, da glede na to, da imaš še ne 20 kil preveč, verim, preketam se. Čudovito zgledaš in zagotovo opaziš tudi na prehrano, ali kako? Ja, v bistvu jaz imam kar tako dolgo zgodbo v bistvu tega nekega odnosa s prehrano, ker sem bila v bistvu tudi sama že v
takem zelo neprijetnem obdobju, kar se tiče samega odnosa s hrano, ker sem v bistvu tudi zelo v preteklosti imela dost v bistvu težav zaradi tega, ker sem bila mečken zase, recimo nisem bila nikoli zdaj debela, ampak tako bila sem mečken bolj zalita, no, in so v bistvu tudi bili pač otroci dost nesramni do mene in mi je v bistvu to pustili neko mal en pečat na meni, ki se mi zdi, da ga bom nosila na ramenih kar celo življenje, ampak v bistvu včasih nisem nič jedla. Jaz nisem, mislim, nič jedla od zdravih stvari, nisem jedla zelenjave, nisem jedla sadja, jaz sem dobesedno živela od ogljikovih hidratov. In potem sem v bistvu začela dejansko vse skupaj, celo moje počutje in zdravje, mečkem spreminjati in sem rekla, zdaj moram pa jaz prehrano spremeniti, če hočem biti tudi jaz bolj zdrava, jaz bolj se počutiti v svojem telesu. In sem v bistvu potem, sem zdaj en začetek srednje šole začela res uvajati počasi zelenjavo in vso hrano in zdaj dejansko jem vse, razen oliv. Tako da res pazim, no, na hrano, vse tako si rečem, da res si rada pripravljam neke zdrave obroke, rada kuham in si tudi v bistvu trikrat na dan sama skuham, pripravim nek obrok in pač za me, za mojega partnerja tudi zelo rada kuham. Wow, za ostale. Wow, za žent. Ja, valjda, Luka. ne, res zelo rada no, kuham, no, in tudi pač, če dobro jem, se dobro počutim. Seveda, vsekakor. Gaja, si imela kdaj izzive z kakšno bulimijo? Lahko bi rekel, da ja. Mislim, ni bilo zdaj toliko hudo, da bi si zdaj rekla, da sem bila res bulimična oziroma tako, ko so recimo ostali, ki lahko, ostale punce recimo, ki so se znajdle tudi na kakih zdravljenih, ampak sem imela sama tudi ene par podvigov, kako bi rekla, ko sem poskušala na ta način hujšati, ampak sem zelo hitro ugotovila, da tega res ne smeš početi. In v bistvu zelo hitro nisem niti iskala pomoči, ker sem v bistvu sama sebi si rekla v enem momentu res, pač kaj ti delaš, pač zakaj si to delaš, a ne. Kako si bila stara? 16, 15, 16, ja. In sem se v bistvu ful hitro pol potegnila iz tega, no. In se nisem tudi nikoli stradala ali pa karkoli, no. Tako da je bilo kar težko, no. Ampak sem, se pravim, sem v bistvu hvaležna v bistvu sama sebi, da sem se takrat mečkem dala ta nek reality check in mečkem bolj na zdrav način potem začela nekako vzdrževati svojo telesno težo. Čuti se, kakor da se v življenju bolj ali manj zanašaš sama nase, v tem smislu, da ne iščeš neke zunanje pomoči, ampak boš že sama shendala. Ja. To je res po eni strani, po drugi strani pa zelo cenim pomoč drugih. No. Meni je bilo včasih ful, v bistvu ne da mi je bilo težko, ampak me je bilo kar sram prositi za pomoč, ker jaz sem lačo vse nes, vse sama z nami, sem neka boss girl, jaz imam to. Ampak tako, ko sem že v bistvu na začetku omenila, brez ljudi in brez pomoči prijateljev in družine težko dosežeš karkoli res dobrega. Tako da zdaj res ful cenim, da imam partnerja, ki ga lahko res vprašam vse, povem mu vse in mi je v bistvu tako tudi ful lažje, no. Ker vem, da če bi domov prišla za štiri prazne stene in da nobenega ne bilo tam, ko bi mu lahko pač podelila moje probleme, ne vem, če bi bila ista oseba, ko sem danes. No. Takole, tale trenutek preverimo aktualne dogodke. Med drugim boste izvedeli tudi za meditacijski vikend, na katerem bo mogoče Gaja, potem pa nadaljujeva tale pogovor. Na eno izmed najmočnejših energijskih točk v Sloveniji vabljeni na vikend za dušo. Tudi letos se boste z nami lahko sprehodili po žareči preprogi. Vabljeni na hojo po žerjavici. Gaja Prestor je danes v naši družbi. Gaja, glede na to, da si malo tudi naklonjena tem spiritualnim zadevam. Kako misliš, da je? Misliš, da so zadeve začrtane vnaprej, v smislu neke usode, neke karme, ali se ti zdi, da smo vendarle mi sam svoj kreator in da si vse sami skreiramo? Spet za dobro vprašanje, iz katerega bi po mojem lahko napisala kar celo knjigo, ker se sama v bistvu skoraj vsak dan o tem sprašujem. Jaz imam neko to, kako bi rekla, filozofijo ustvarjeno, ki sem jo v bistvu sama nekako pogruntala, oziroma jo jaz verjamem, da še vse je vsak človek rojen z nekimi potenciali, oziroma nekimi dogodki, ki pač se jim mu bojo v življenju sigurno naredili. Že zaradi tega, ker recimo mogoče v prejšnjih življenjih se ni iz nekih lekcij pač tega naučil, mu bo pač življenje dalo pač v tem življenju, v novem telesu neke izzive, ki jih more kaj pač premagati. Kaj ti misliš, da si bila v prejšnjem življenju? Jaz se ful velikrat začutim, kot da sem bila neka Egipčanka v nekem tem templju, ne vem zakaj. Aha, se zato tudi malo ja. Kače, no, tako pa orientalsko. Zato, pa. Ja. Nekaj tazga, ja. Tako da, kaj je bilo že vprašanje?
kaj misliš, da si bila v prejšnjem življenju? Mislim, se pravi, lahko bi cel dan naštevala. Neka Kleopatra varianta. Ja, ja. Imam v bistvu tudi Nefertiti, imam tetovirano na hrbtu. Imaš kar nekaj tetovač, ne? Kar dosti, ja. Torej, kaj meniš, da je deljeno, da je začrtano, Evo ga. Ja, ampak da še vsem si lahko pa sam nekako kreiraš usodo, oziroma sam imaš neke odločitve, ki pač jih sprejmeš, da v bistvu se življenje spelje tako, ko se more. Verjamem pa v karmo in tudi sama vam tle, mislim, da tu, ko sem si dala, dela je dobro in dobro se ti bo vračalo, da v bistvu to, kar ti devaš v vesolje, boš na tak ali pa drugačen način pač dobil nazaj. Ali to nekaj slabega ali pa to nekaj dobrega, no. Kukar veter zapiha, ne? Tako je. Kako gledaš na svoje mučitelje? Mučitelje? Ja. Kot na ljudi, ki so... Tako, ko si ti naredil kaj slabega, ko so te prizadeli. Pridejo valjda momenti, ko si tako, joj, da bi se jim nekako to vrnilo, oziroma, da bi lahko on tudi začutil to, kar sem jaz mogoče začutila takrat, ko so bili pač te ljudje zlobni do mene. Ampak zdaj sem pa čist tako, ne vem, če že pogledam za nazaj, recimo te ljudje, ki so bili recimo najbolj zlobni do mene, recimo v osnovni srednji šoli, recimo, če zdaj pogledam sebe in pogledam njih, verjamem, da sem lahko jaz v velikih pogledih veliko bolj srečna od njih. No. Zatega, ker, to kot sem že prej rekla, karma je resnična zadeva, ne, in nobenem spet ne želim slabega, ampak to, se pravim, to, kar je človek naredil nekomu, se mu bo vrnalo v vsakem kar primeru. Kar se stožanjaš. Ampak nimam pa nobenih zamer oziroma nobenih mislinici na te ljudi zaradi tega, ker se mi pač ne zdi vredno vračati se v preteklost in pa pač zaradi nekih zdaj... Take stvari, ki so se zgodile, ne vem, 50 let nazaj nekega človeka obsojati, ker še vedno pač se vsi spreminjamo, a ne, in tudi pač nekomu dam novo šanso lahko, a ne. Hodiš na obletnice, valete, osnovne šole, vse te priložnosti, ko se vidiš s starimi sošolci, tudi takimi, ki so ti kaj slabega naredili, govorili? V bistvu mi smo imeli samo... Ker zdaj, če prideš tja, boš čist rasturala, mislim, zdaj si hot zvezda, mislim, tam se bojo slinali po tebi. Ja, mislim, tudi sem doživela tudi to, da se polja tisti, ki so v bistvu najbolj govorili čez mene, so v bistvu mi potem najbolj hotel prismukniti na fotografijo oziroma se družiti z mano. Ampak jaz sem res tako zelo zaščitniška do svojega tega babla, ki ga imam in res pač zelo pazem, ko ga pač spustim blizu. V bistvu mi nismo imeli, smo imeli samo eno obletnico osnovne šole do zdaj, pa srednje šole pa sploh ne, zatega, ker je bila zdaj itak še korona in vse to. Ampak se v bistvu ful veselim, da grem na te dogodke, ker me res zanima pač, kaj je zgodilo s temi ljudmi. No. Ker itak so mi, velikih imam tudi zelo dobrem spominu. No. Pravijo, da dejansko se mi ves čas primerjamo z drugimi, medtem, ko bi mogel primerjati sebe s samim sabo, se pravi z neko bolj zgodno verzijo same sebe. Ja, se to tako zelo klišejsko, ko to recimo rečeš večkrat na glasa, ne, kot jaz tako to preberem na vsakem koraku, pa sem že tako, ok, lahko zdaj najdemo neko novo frazo, ki jo bomo govorili, ampak dejansko je to popolna resnica, ne. Zelo zdaj, ker smo vsi pač v tem nekem pritisku pač social media je v bistvu že na Instagramu skozi scrollaš in vidiš pač, kako ne bi pač ti kao mogo zgledati, kaj je življenje, ki ga pač vsi ostali živijo in v bistvu si skozi v tem nekem navideznem blišču in tudi jaz sem ena izmed teh, ki skrola in se primerja z drugimi. A ne? Tako, ko recimo se lahko mogoče ne vem, kdo tako primerja z mano, a ne? In verjamem, da se jih tudi veliko najde, ki so taki. A ne? Ampak v bistvu jaz res sem ugotovila, da ti ne moreš narediti, ne vem, recimo, če se recimo usredotočva na fitness, recimo, a ne? Ali pa na spreminjanje postave, ki so vam rekli tam, recimo, ti se primerjaš z neko žensko, ki recimo že 20 let ali pa 10 let posveča vsak dan prehrane in treninga, da bo prišla ona do neke željene postave. Ne? In ti si pa postaviš cilj, da jaz hočem pa zdaj začeti v fitnessu in jaz bom zdaj v enem letu ali ne pa pol šlo, leta. Ne? Ja, postala hvala, taka. Hvala lepa, Gaja. In ja, Gaja je že 10 let nazaj začela pravzaprav na Instagramu, tako da tistih 60-70 tisoč vi tudi ne boste v enem tednu nabrali. Kakorkoli že, preverite kaj dobrega, kaj koristnega na trika dvojni vek lepetatkavi.si.